Kdor jih bere, vsak drugače poje. Pesmi moje sodi. Eden hvali in spet drugi vpije, fej te bodi. Ta veli mi, poj sonete, uni, poj balade. Tretji bi bil bolj prijatelj Pindarovi odi. Bo prijeten more biti temu glas gazelic, uni bo pa rekel, kaj za vodnikam ne hodi. Razuzdjanim bodo moje pesmi prenedolžne, al tercijalke poreko, da jih je vzdignil zlodi. Jaz pa tebi sami, draga, želel sem dopasti. Drugih nisem prašal, kaj se jim po glavi blodi. Žalostna, komu neznana je resnica, da je ljubim. V pesmih mojih vedna sama govorica, da je ljubim. Veže noč, ki sliši britko vzdihovati med brez spanja. Veže svitla zarja, dneva porodnica, da jo ljubim. Pribivalša mojega stenam, mir mi je samoti znano. Tudi nepokoju mesta ni novica, da jo ljubim. Veže roža, ki pri poti, ko da draga hodi rase. Veže, ki nad potjo leta tica, da jo ljubim. Veže mokri prakni hiše vsaki kamen blizu njega in ove, ki je mimo vodi mestezica, da jo ljubim. Veže vsaka stvar, kar videti in kar slišati od mene in verjeti noče, draga mi devica, da jo ljubim. Oči sem večkrat vprašal, ali smem ljubiti te? Odgovora ne zvem. Odaleč gledaš, draga me, prijazno. Prevzetno vihaš nos, ko mimo grem. Ako tebe so obrnjeni pogledi, otegneš precej svoj obraz očem. A lah dekleta druga ogledujem, zakriti jeze niti moč ljudem. Tako, ali ljubiš me, ali me sovražiš, kak bi ti ustregal siromak, ne vem. Draga, vem, kako pri tebi me opravljajo ženice. Ljubezni moji ni bilo nikdar resnice, kak si brusijo jezike in ti štejejo na prste pri kafeti, kar jih nisem, kar sem ljubil jih device. Al poslušaj mojo spoved, rekla boš, da sem nedolžen. Da le sama ti si kriva, ak je v temu kaj krivice. Dokler ne cveteše roža, so v časti pri nas vijolce, zvončeke, marjetice, druge tudi čislamo cvetlice. Kdor ni slišal nikdar peti sladkih pesmi Filomele, rad poslušal bo strnade, ščinkavce in druge ptice. Ali je moč na prvi prostor jo v zbiralščih posaditi? Moči prvo čas skazati, ako v njih je ni kraljice? Pred dekleta so imela, ali kar ti cveteš med njimi, vseh lepot, nobena nima nam dopasti več pravice. To pomisli, ne zamiri, da kar sonce sem zagledal. Od oči so tudi meni se vzdignile temnice. Med otroki si igrala, draga, lani. Čas hiti. Letos že vnemaš srca po Ljubljani. Čas hiti. Koder hodiš, te mladenči spremljajo z očmi povsod. Satelitov trop nam zvezde kraj oznani. Čas hiti. Zdaj je Hanibal pri Kanah premagavec tvoj obraz. Naša srca, Rim, ostrašen, neustrahvani. Čas hiti.
deklica prevzetna, zmisli, kak je kratek vsaki cvet, da začne se leto starat že v srpani, čas hiti. Pevca ubozega usliši, ki ga rani v tvoj pogled, predko starost bo mahao njega rani, čas hiti. Da Helenina lepota, tolkan mož pred trojo smrt ni pozabljena, le pesem sama brani. Čas hiti.